Mislim, da to vprašanje ni namenjeno meni. To je vprašanje, ki je za volivke in volivce. Oni bodo tisti, ki bodo izbrali najboljšega, tistega, za katerega ocenjujejo, da je najbolj primeren za prihodnost, ki čaka Slovenijo. Zakaj verjamem, da je moja kandidatura prava za slovenski razvoj? Iz kar nekaj razlogov. Najprej je globalni izzivi, ki so pred nami. Pred nami so z vidika varnostne situacije in geopolitike odločitve, pri katerih ne smemo napraviti napake, kajti vkolikor bi se napačno odločili v teh turbulentnih časih, bi bili oportunitetni stroški napačne odločitve bistveno usodnejši kot recimo desetletje nazaj, ko na nek način svet ni bil tako tvegan. Ta vojna v Ukrajini, napad Rusije, cene energentov, pomankanje hrane, ki lahko ogrozi način življenja, ki smo ga navajeni, terja človeka, ki ima mednarodne izkušnje. In kot zunanji minister, ki sem v zadnjih dveh letih imel preko 150 bilateralnih srečanj, kjer sem obiskal preko 50 držav, kjer imam vzpostavljeno mednarodno mrežo, lahko hitro najdem prave odgovore in prave sogovornike za te izzive. Torej menite, da zato, ker ste bili minister oziroma te mednarodne izkušnje, je ta mogoče bistvena razlika med vama? Ne, naprej, drugo vprašanje. Drugi del pomembnega argumenta, ker sem že 23 let v politiki, poznam delovanje slovenske politike, poznam tudi vse ključne politične igralce in z vsemi imam dobre odnose. Na vseh funkcijah, ki sem bil, bodi si kot predsednik Komisije za nadzor javnih financ, bodi si kot predsednik Komisije za bančno kriminaliteto ali kot zunanji minister, sem vedno na vseh ključnih odločitvah uspel doseči soglasje. Skratka, vedno sem znal poiskati tisto, kar nas povezuje, tisto, kjer smo enotni in na ta način sprejeti odločitve. In tretja stvar, jaz bom predsednik vseh državljank in državljanov. To je moja ključna zaveza te kandidature. Tudi tistih, ki se ne strinjajo z menoj, jih bom poslušal, jih bom slišal in njihove argumente vključil v svoje delovanje. To so tisti trije elementi, ki mislim, da mojo kandidaturo za predsednika republike delajo zelo konkurenčno.